V soboto, 10. septembra, je minilo natanko 50 let od odprtja planinskega doma na Čreti. Ob tem jubileju je planinsko društvo Vransko, ki skrbi za to priljubljeno planinsko točko, pripravilo krajšo slovesnost. Predstavljena je bila bogata zgodovina koče od prvega sestanka jeseni leta 1969 pa do prvih delovnih akcij za izgradnjo planinskega doma. Pri tem se je aktivno vključil tudi takratni mladinski odsek društva, katerega član je bil tudi župan Franc Sušnik. V svojem nagovoru se je zahvalil vsem, ki so pri tem projektu sodelovali. Še posebej takratnemu lastniku zemljišča, na katerem že 50 let stoji planinski dom, Franciju Punčuhu, ki je brezplačno odstopil del svojega travnika velikosti 5 arov za gradnjo koče in pri njej tudi aktivno sodeloval. Občina in prej tudi krajevna skupnost Vransko je vse skozi namenjala veliko sredstev za razvoj koče na Čreti. To predvsem zato, ker smo ocenili, da je to neka turistična destinacija, ki lahko da temu primerne rezultate. Pomagali smo pri izgradnji vodovoda, pri nakupu čistilne naprave, pri ureditvi ceste, pri vseh številnih širitvah in posodobitvah. Ne nazadnje smo zdaj za 50-letnico uredili tudi parkirišča malo niže dol. Pri gradnji doma je bilo upravljenih več kot 9000 prostovoljnih delovnih ur ter 58 kamionskih in 341 traktorskih prevozov. Iz leta v leto je kočo obiskovalo več planincev, zato so leta 2000 že začeli z aktivnostmi za gradnjo prizidka, ki so ga skupaj z veliko teraso realizirali v letu 2006. Priljubljenost te planinske postojanke pa se še povečuje. Postaja vse bolj kolesarska točka tudi, ne samo planinska, predvsem ob koncih tedna, čez poletje je odprta tudi dan več, od četrtka do nedelje, drugače pa sobote, nedelje in praznike. Čestitke ob jubileju sta izrekla še predsednica Savinjskega meddruštvenega odbora Manja Rajh in predsednik gospodarske komisije Planinske zveze Slovenije Mirko Jeršič. Prvi gospodar koče je postal Franci Čulk, sledil mu je Anton Ferme, danes pa to zahtevno nalogo upravlja Toni Sitar, ki je ob koncu slovesnosti pozval župana in predsednico društva ter oba govornika, da skupaj posadijo lipo ob jubileju in s tem poskrbijo, da bo planinska koča tudi v prihodnje obdana z drevesi, ki ji poleti dajajo senco. Koča na Čreti se ponaša s certifikatoma okolju in družinam prijazna planinska koča, ki nudi v notranjem gostinskem prostoru 40, v zunanjem pa preko 50 sedežev. V sobah in na skupnih ležiščih pa lahko prenoči 22 obiskovalcev.